bivši igralec Bele krajine, Ilirije, Korotana, Olimpije, Sarajeva oziroma Železničarja, bolje rečeno, pa Etnikosa je storil napako. Priložnost za Jolića, sam gre Jolić, vedno Jolić, strel Jolića in gol! Prvi gol v letošnji sezoni v dresu Interbloka tudi za Ivana Jolića. Ali se je napadalcem Interbloka končno odprlo? Po samostojnem prodoru po lepi podaji Rakoviča je Jolić, ne tu, Rakovič ni bil podajalec, ampak je čakal na žogo na drugi strani, no Jolić je vse samo pravil, potem pa neubranljivo, kot bomo lahko še enkrat videli, streljal pod prečko v bližnji kot nemočnega Savića. Torej v 70. minuti 2 proti